Živijo, dobrodošli, prvi slovenski video. Zdaj tak je plan, ne, jaz še sicer napol spim, v pijami sem, nameravam se iti obleči in z Atejem oziroma Boštjanom imamo plan, da gremo do jezera. Malo boljše posnet oni secret bunker, če še niste videli videa, lahko ga najdete na kanalu pod secret bunker. Tak da ja, moramo se jih porihtati, se vidimo v avtu. Eto ga, zdaj smo v avti, zapuščamo prag domačega doma. In odhajamo na jezero, zapovedati nimam nič kaj, večinoma sem že v domačem kauču vse povedala. Drugače pa ja, gledat gremo oni bunker, secret bunker, k jezeru. Ne vem točno, kjer ga, samo ja, to je večinoma to. Se vidimo pri bunkerji. Eto ga, prispela smo do cilja. Že lahko vidite bunker. Ne bi rekla, ker jaz ga tudi najprej nisem. Kot mi ga je pa oče pokazal, da mi je že bolj jasno. Se pravi ja. Torej je vse posod. Eto ga, tule je. Kaj globoko, če ga ne vprašate. Spodi voda not. Se vidi nekaj. Tam je Sesteško jezero, če se vidi kaj, čeprav se najbolj lena na kameri. Malo okolica, ne? Nič posebnega. No to ne. Oj. Kot sem rekla, tukaj smo. Bunker je kar zanimiv. Če pokažem, je tudi tu kot neko okence. Tamle. Not je kar globoka voda, kot sem že omenila. List je zelo smrdi. Bom iskrena z vami. Gnilo večinoma. Upam, da vam je bil takšen video všeč. Če se hočete videti kaj podobnega temu, prosim napišite v komentarji, da nama lahko sporočite. Če vam je bilo všeč, všečkajte. Mogoče se naročite na kanal, ker bi nama prav prišlo. In se vidimo naslednjič. Adio.